Lep pozdrav, dobrodošli v današnji trgovalni seji Optin Trader, z vami sem Nikola Maljković. Evo, danes naslov trgovalne seje: ameriški Fed odločno v boj proti inflaciji. Tako, o tem se bomo danes pogovarjali, ker to je trenutno največji fokus investitorjev na finančnih trgih. Seveda, preden pa začnemo, si pa pogledamo vsebino razkritij, in sicer trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja. Trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopnjo tveganje, lahko povzroči izgube. Vsebina trgovalne seje ne predstavlja priporočil za nakup ali prodajo finančnih instrumentov. Tako da, sedaj, ko smo dali te zadeve skozi, si pa poglejmo dejansko, kakšno je trenutno stanje na finančnih trgih. In sicer, včeraj smo videli en zanimiv obrat na delniških indeksih v ZDA, in sicer predvsem zaradi tega, ker smo imeli kar nekaj govorov predstavnikov Feda, med njimi je bil tudi predsednik Feda Jerome Powell, ki je ostro, a pa je odločno napovedal boj proti inflaciji. Napovedal je, da najverjetneje bo prišlo v maju do dviga za 0,5 odstotne točke, torej temeljne obrestne mere, in to je nekako ponovno streznilo trgovalce, nekako, kjer smo videli, da se mogoče po vseh teh po tej korekciji umiritvi se je mogoče misli, da Fed pa ne bo tok, ne, da bo bolj na retoriki, še vedno je na retoriki, ampak ta retorika sedaj je tok močna, da trg trenutno meni, da bo dejansko do tega tudi prišlo. Ne. Tako da, če pogledamo sedaj pričakovanja, torej čakajte, da pogledamo pričakovanja trga, ne, trg trenutno pričakuje, da bo prišlo do dviga obrestne mere. Evo, to je trenutno to. Torej, trenutno se pričakuje, da bo Fed 100% dvignil v maju za 0,5 odstotne točke, tudi v juniju za 0,5 odstotne točke in 50% verjetnost za dvig torej do julija, če se ne motim. Torej, v naslednjih treh zasedanjih za 105, za 175 bazičnih točk, tako da tukaj je tudi potencial za kakšen dvig za 0,75. Tako da to je nekaj, kar je treba biti pozoren, na kar je tudi trenutno trg pozoren. Tako da jaz mislim, da dokler se to ne bo spremenil, bomo videli verjetno, težko bomo videli kakšne boje. Ne. Tako da in tudi včeraj smo videli, da so tako padle delnice kot obveznice. In poleg tega smo včeraj videli, da je popustil tudi energetski sektor. Torej, growth sektor je včeraj popolnoma popustil. Ne, torej, ARK ETF je včeraj šel testirati marčevsko dno, predvsem zaradi Tesle, ki je objavila dobre poslovne rezultate, to si bomo kasneje pogledali, je ARK zaenkrat uspel se zadržati nad marčevskim dnom, ampak ostale nekatere večja podjetja, Shopify je prebil marčevsko dno. Tole je trenutno lahko zelo negativen signal, razen če zelo hitro se daj odbijajo in gremo nazaj nad nivoje recimo 513. Potem Nvidia je prebila marčevsko dno, zelo slab signal. Ne. In predvsem to, poleg tega, da Fed nekako spet je odločno povedal, da bo dvigoval obrestne mere, videli smo tudi zelo slabe rezultate Netflixa, ki seveda ni, je dosti specifična zgodba, ampak nekako vseeno te grov trgovalce malce ustrašila in so začeli tudi zbijati podobna podjetja znotraj tehnološkega sektorja. Seveda Disney je popustil, tako da nekako ta streaming biznis, torej ne, pretočne vsebine so biznis, kjer je precej več konkurence sedaj in ni več to take rasti. Netflix je prvič po 10 letih objavil upad novih oziroma upad naročnikov, kar je zagotovo zelo negativno in pač enostavno kljub padcu, kljub nizki ceni delnice je valuacija še vedno takšna, da enostavno nekateri ne želijo imeti Netflixa. Tudi Bill Ackman, ki je kupoval Netflix v tem okolju, je po objavi rezultatov enostavno prodal delnice, unovčil, realiziral približno 500 milijonov izgube in šel in gre naprej. Ne. Tako da pač, saj to je pozitivno, da ne vztraja pri nekaterih pozicijah, ki kaže, da nimajo več nekega potenciala za rast. Tako da tudi Roku je odpadel v to sfero, tako da tudi Roku, ki je seveda v ARK ETF-u, je šel testirati marčevsko dno, tako da zagotovo na growth sektorju zelo, zelo, zelo slabo okolje še naprej. Poleg teh bojazni glede zmanjševanja rasti, tudi bojazen seveda glede obresti in seveda zmanjšanja likvidnosti strani Feda, seveda zaradi boja proti inflaciji.
Tako da je pa, kot sem že povedal, problem v navednicah je ta, da je energetski sektor, ki je bil trenutno najbolj imun na to, kar se dogaja na finančnih trgih, je tudi včeraj popustil. 3,17-odstotni padec XLE, torej ETF-a energetskega sektorja znotraj S&P 500 indeksa. In sedaj mnogi se špekulirajo, da bi mogoče bilo tle fajn začeti razmišljati o kakšnem zavarovanju portfelja, sploh če ste bolj usmerjeni bili v energetiko, kot je recimo naš portfelj, mogoče kje v naučevanje kakšnih dobičkov in tako naprej. Z Simonom se malce pogovarjamo, kako bi pristopila k temu. Simon pravi, da zaenkrat ne vidi panike, kar je res, ne, kar je res, ker indeks VIX je še vedno samo okoli 22-23, ne, ni še šel čez recimo nivoje 28 oziroma 30, ko dejansko pride do panike. Po drugi strani, ne, bi pa lahko rekli, da je to negativno, ker še vedno je potencial, pa da trg zapaničari. In če trg zapaničari in ko trg zapaničari, takrat lahko razmišljamo o potencialnem dnu. Tako da, ne, odvisno kakšno perspektivo imate, kako gledate, ampak moje osebno mnenje je, da je tle lahko enostavno šele začetek panike. In dostikrat Američani pravijo, ne, zavaruj se takrat, ko se lahko, to je pomeni, ko je zavarovanje poceni, ne takrat, ko se moraš, ko je dejansko že prepozno. Ne. Tako da bomo videli, bomo malo razmislili, kaj bi bilo najboljše, kako najboljše zavarovati portfelj. Možno je enega zavarovati portfelj, glede na to, da bomo dosti izpostavljeni, kot sem že povedal, smo dosti izpostavljeni na energetski sektor, da ga enostavno shortamo CFD na XLE z stop lossom nad včerajšnji vrh. Tako oziroma ja, na včerajšnji vrh, pa tle recimo 3% na to pozicijo tvegamo. Tvegamo v smislu, da če se trg odbije, potem ne bomo nič dodatno zaslužili. Ali pa enostavno gremo v S&P 500 in stavimo in damo stop loss recimo na 4515, 16 in če gre na ta vrh, potem bi to bilo že kar dobro okolje, pozitivna slika in lahko damo to zavarovanje stran, nekaj nas bo stalo seveda, ampak bolje, da nastane nekaj, kot pa da tle pustimo, pa potencialno trg pade še za 10%. Mnogi se govorijo o tem, da bi lahko S&P šel nekje na 4000 nivoje, torej malce pod te mačevsko, februarsko mačevsko dna. Tako da, seveda, če pride do tega, potem bo energetski sektor tudi popustil in bo tudi padel za kakšnih 10-15%. Tako da, to je to, kar si mogoče ne želimo, ampak pravim, treba mogoče počakati še kakšen dan, dva, da ne zapaničarimo, ker seveda, energetski sektor je včeraj padel, kot sem povedal, ampak nafta se pa v bistvu ni. Zaenkrat še ni padla, torej, če gledamo samo včeraj, vidimo, da je nafta zaenkrat bila včeraj dokaj stabilna in dobro, danes malce popušča, ampak vidimo, to je divergenco včeraj v tem premiku, ko so delnice energetskih podjetij upadle, medtem ko je nafta se zadržala. In to kaže, za mene vsaj, da delniški investitorji ne razmišljajo o tem, kje je nafta, ampak enostavno želijo malce zmanjšati izpostavljenost, omogočijo unovčiti kakšen dobiček, ker ta sektor res dela dobro in dejansko smo imeli še včeraj nove vrhove na XLE-ju, tako da mislim, da je to znak, da treba biti previden. Ne. Tudi če gledamo ostale trge, tudi zlato se je popolnoma obrnilo, kar pomeni, ne, da mogoče tudi denar gre iz zlata, denar gre iz srebra ven, ne, imeli smo ta lažni preboj na gori in sedaj takoj padec, tako da to so znaki, ki niso ravno spodbudni, vsaj z mojega stališča in tudi če gledam recimo, kaj se dogaja z kriptom, ne. Recimo včeraj na ta obrat, ki se je zgodil na delniških, jaz sem tudi šel ven na Bitcoinu pa na Etru z vstopno točko, ker če smo se pogovarjali v torek v trgovalni seji, smo rekli, jaz sem rekel, da sem šel notri v Eter pa v Bitcoin in sem da včeraj šel ven, ker me tole popolnoma zmotilo, ko smo dejansko to obrnili in sedaj, če bo šel Bitcoin nazaj, če stale vrh, grem nazaj notri, ker ne smem slučajno zamuditi kakšnega odboja na gor, ker dolgoročno še vedno sem pozitiven, ampak kot kaže, Bitcoin Ether sledita Nasdaq, sledita dogajanju delniški trg, kot sem že rekel, da težko bo kripto šel gor brez pomoči delniških trgov. In zaenkrat delniški ne kaže ravno najboljše tehnične slike, tako da treba biti previden, ampak ja, če pa slučajno se odbijejo in grejo Ether in Bitcoin čez te vrhove do včeraj, potem grem nazaj notri oziroma čakam priložnost ob nižjih nivojih, če bo kakšen obrat in tako naprej, kot je bil recimo tukaj par dni nazaj. Tako da, toliko nekaterih znakov, da treba biti previden, po mojem mnenju, in mogoče iskati priložnost še ob nižjih nivojih. Bomo videli, treba je dan po dan. Včeraj je tudi slab signal za mene, moje pojem je to, da je Tesla včeraj objavila zelo dobre rezultate, prvotna reakcija je bila zelo dobra, 10% odprtje više in potem cel dan so zbijali. In potem so zaključili dejansko samo 0,3% oziroma 3% v plusu, bilo je pa že več kot 10% tekom dneva. In to je slab znak, ker kot smo rekli, ni samo
rezultati pomembni, pomembni so tudi odzivi vlagateljev na te rezultate. In če je odziv vlagateljev na dobre rezultate negativen, potem smo v okolju, ko dejansko težko delnice grejo više, če kljub temu, da podjetje objavlja dobre rezultate, ne more tečaj gor. To je en znak, ki je zelo pomemben. In tudi mi s Simonom smo se malce bali tega, kako bo lahko podjetje objavljalo dobre rezultate na podlagi tega, kar se dogaja z višjimi cenami, z inflacijo in tako naprej. Ampak ja, ne, nekatera podjetja znajo, da so to dobro izkoristila, ampak kljub temu vlagatelji zaenkrat niso pripravljeni preveč tvegati, ker tudi ne, Fed, kot kaže, je resen in ni, ne bo samo ostal na retoriki. Ali pa Fed dejansko igra igro, ne, kaj bo prej. A bo Fed mogoče želi biti zelo močan pri retoriki, si kupiti čas, da recimo trgi padejo, ne, recimo da S&P Reuters pride na nivoje 4000, 4800, ne, v tem primeru bi tudi vlagatelji oziroma ljudje bi pač mogoče zmanjšali svoje povpraševanje, bi bil manjši pritisk na surovine, ne, padec inflacije, inflacija če se zniža, zmanjša gospodarska rast, Fed si reče, ok, ne bomo več zviševali in potem se obrne spet ta cikel. Ne, tako da mogoče je tudi to način, ker Fed zaenkrat še ni začel tega, samo zaenkrat napoveduje, ampak že ta napoved. Ne, seveda, ker trgi gledajo naprej, vpliva na tečaje. In jaz menim, da bomo težko šli na nove vrhove, bo pa Fed najverjetneje ne bo dvigoval toliko, kot trg pričakuje, po mojem mnenju. Saj ne, mogoče ja prva dva srečanja, pa kasneje se bo ustavil, ker po mojem mnenju bo inflacija tudi malce popustila, ker enostavno, po mojem mnenju, ne more iti sam gor, če bo tudi ljudje začeli zmanjševati povpraševanje, ponudba se potencialno lahko tudi malce sprosti. Ne, tako da, moje mnenje je, da bomo s časom videli potem relativno zanimive nivoje, recimo na nekaterih sektorjih, recimo kot je grot. Ne. Za grot je pa tako, no, če dam en primer, recimo, čakajte, da vidimo, mislim, da je tale, ne, tale graf od Holgerja je zelo zanimiv, recimo pač primerjava Nasdaqa pa ARK-a, ne, torej Nasdaq iz leta 1993 proti 2003, ko je počel tale balon, ne, vidimo, da ARK dosti sledi temu premiku in če malce si začnemo mal miselno, če se mal poigramo miselno, ne, potem potencialno bi lahko ARK, ne, padel tudi še za dodatnih 30, 40, mogoče tudi 50% od trenutnih nivojev. Pa je ARK zdaj že sedaj od najvišjih nivojev, ne, če gledamo nazaj ARK, ne, trenutno v drawdownu od tega februarskega vrha, ne, če malce to pogledamo malce doka, ne, recimo, trenutno smo na 53, je že 66% niže in od teh nivojev lahko pade še dodatnih 30, 40, 50%. Tako da treba biti zelo previden, a prej smo 43 in smo pa lahko že na zelo močnih, zelo velikih padcih. Tako da miselna igra samo, da vidimo, kaj je še lahko potencialno, ampak če pa res ARK pride, nekateri govorijo, da bi ARK moral iti pod marčevsko dno 2020, to je pod 32, ampak na teh nivojih, po mojem mnenju, je pa že bomo videli. Idemo iti sproti, ker trg se zelo hitro obrača, ampak če imate res neko dolgoročno sliko, pa se kupuje neke dobre firme, recimo nek Shopify, po mojem mnenju, če pride na nivoje 300, 400, jaz mislim, da to na dolgi rok super nakup. Ampak počasi, itak spremljamo dnevno in bomo itak videli, kako in kaj se dogaja, pa lahko tudi hitreje odreagiramo. Ne? Tako da, to je to za danes, naslednji teden mene ni, tako da verjetno Roman ali pa Nenad boste naredila trgovalno sejo, Simonom se vrneva potem skupaj po prvomajskih praznikih in zagotovo bomo spremljali trge, v Discordu bomo tudi aktivna, videli bomo, če treba kakšen trade narediti, imamo objavljeno rezultato Apple-a in Amazona naslednji teden, če se ne motim, tako je, Apple objavlja 28. marca, Amazon objavlja tudi 28. marca Alphabet, Google objavlja pa 26. Tako da naslednji teden imamo kar močne objave, tako da bomo videli, kako bo trg odreagiral, pa Microsoft imamo 26. Torej Microsoft, Google 26., 28. Amazon pa Apple. To je to in torej naslednji teden bo kar zanimivo videti, predvsem kakšna bo reakcija trga. Ne? Torej kakšna bo reakcija na rezultate. Ne? In to je nekaj, kar bo fokus. Pa fokus bo Fed, zdaj Fed je svoje že povedal, tako da kaj veliko se tle ne bo spreminjal do maja, ne, do zasedanja, tako da po moje poslovni rezultati bojo ponovno v fokusu, glede na to, da zdaj vemo, da Fed pač bo dvigoval in tudi po 0,5 odstotne točke oziroma več, če bo treba na naslednjih tudi zasedanjih. Tako da, to je to, bodite previdni,
In seveda želim vam vesele praznike in seveda vidimo se potem po 1. maju, vsaj z mano, pa Simonom ponovno. Tako da želim uspešno trgovanje še naprej in lepo zdrav.